Kompetenčni center Odprta knjižnica je skupni projekt Centralne tehnične knjižnice, Univerzitetne knjižnice Maribor in Univerzitetne knjižnice Univerze na Primorskem. Moto Odprte knjižnice je: poti odprte znanosti vodijo preko Odprte knjižnice. Namen je bil spostaviti spletno stran, ki bo pomoč vsem, ki se bi kadarkoli srečali z odprto znanostjo, tako pri rabi virov, objavljanju v odprtem dostopu, pri objavi raziskovalnih podatkov, pri odprtem izobraževanju in tudi ljubiteljskem raziskovalcem. Na sami spletni strani lahko s pomočjo koledarja sledite dogodkom in novicam z področja odprte znanosti. Na novice se pa lahko obiskovalci tudi naročijo ter tako redno prejemajo obvestila preko elektronske pošte. Če pogledamo samo spletno stran, vidimo, da je vsebina razdeljena na 4 glavna področja. Tem področjem sledijo tudi podstrani. Vsako področje ima svojo stran in s tem svoj zavihek ter vsako potem svoje podstrani. Do podstrani pridemo ali s pomočjo spustnega seznama ali pa odpremo vstopno stran in se nam te podstrani izpišejo tudi na dnu strani. Na vstopni strani najdemo osnovne informacije o temi, podrobnejše informacije pa najdemo potem na podstraneh. Na prvi podstrani Odprta znanost tako najdemo osnovne informacije o odprti znanosti. Na njenih podstraneh pa kakšna so načela odprte znanosti, kaj je to odprti dostop, kakšne politike odprtega dostopa poznamo, kako se vrednoti znanstveno raziskovalno delo v odprtem dostopu in tudi kaj je skupnostna znanost. Tukaj pa najdemo tudi pogosta vprašanja in slovarček pogostih izrazov v odprti znanosti. Na strani Odprto objavljanje lahko spoznate načine odprtega objavljanja, ugodnosti za raziskovalce, nezaupanja vredne založniške prakse, lahko pa tudi tukaj se obrnete po pomoč. Na strani Odprta izobraževanja pa smo se posvetili tako odprti infrastrukturi za poučevanje, ki jo predavatelji lahko uporabljajo, kakor tudi samim spletnim izobraževanjem o odprti znanosti in spletnim izobraževanjem o raziskovalnih podatkih. Ker so zahteve financerjev v javnih razpisih vse bolj pogojene tudi objavljanju raziskovalnih podatkov, smo temu posvetili posebno stran Raziskovalni podatki, kjer obiskovalec lahko pridobi informacije o tem, kaj so raziskovalni podatki, kako upravljati z njimi, kako jih opisati in opremiti z metapodatki, kako pripraviti načrt ravnanja z raziskovalnimi podatki, kaj so to FAIR načela. Objavili pa smo tudi dokument 23 točk za knjižničarke in knjižničarje podpora pri delu z raziskovalnimi podatki, ki je v pomoč vsem, ki se pri svojem delu srečujejo z raziskovalnimi podatki in vsebuje 23 spletnih strani, s katerimi se lahko pri tem pomagajo. Kadar na sami spletni strani ne bi našli odgovora na svoje vprašanje, vas vabimo, da se preko kontaktnega obrazca obrnete na nas. Pri tem svetujemo, da izberete, iz katere inštitucije prihajate, saj se lahko na primer pogoji med seboj razlikujejo in boste tako dobili čim natančnejši odgovor. V čim krajšem času vam bomo seveda skušali odgovoriti. Vabim vas torej, da obiščete spletno stran Odprte knjižnice, da se obrnete na nas, kadar imate vprašanje z področja odprte znanosti in seveda, da se naročite na novice.